spoštovane obiskovalke, cenjeni obiskovalci, dragi gostje in gosti, pozdravljeni. Rojstni dan Naceta Simončiča bo jutri. Rojstni kraj Naceta Simončiča pa je Litija. Rojen je bil v naši neposredni bližini, tam, v Volkovi hiši. Seveda, te hiše danes ni več in tudi Naceta že 17 let ni več med nami. A vendar, ko pričnemo razmišljati o njem, ko gledamo njegove posnetke, pa posnetke lutkovnih predstav in poslušamo njegov glas, imamo občutek, da mora biti prav nekje blizu. In tudi je, prav blizu našega srca. Naceta ima rad širok krog ljudi. Njegovi najbližji seveda. In gospo Marušo, Nacetovo hči, pa njegovo vnukinjo Majo in soproga prisrčno pozdravljam v Nacetovi Litiji. In Naceta imajo še vedno radi tudi vsi, ki so bili kadarkoli povezani z njim. V gledališču, v lutkovnem svetu ali pred televizijskimi kamerami. Nikoli ni bilo sodelovanje omejeno le na službo. Prijateljstvo, ki se je stkalo med njimi, je brezčasno in brezmejno. Veseli smo dneva, ko se je rodil deček, ki se je preizkusil v mnogih poklicih. K sreči pa tudi po nizu naključij in različnih prigod in seveda na osnovi svojega talenta pa je našel pot, ki je usrečevala ljudi. Opravljal je najlepši poklic na svetu, ki je na žalostna lica pričaral na smeh in prižigal zvezde v očeh. Tako je govoril Nace sam. Nace Simončič je imel težko, a vendar srečno otroštvo. Je to sploh mogoče? Je, ker je bilo v njem dovolj srčnosti, dovolj, da jo je živel vse svoje življenje in govoril. Kdor je v srcu mlad, je bogat. In Nace je bil bogataš, ki je svoje bogatstvo nesebično razdajal, predvsem najmlajšim. Zato nas nadvse veseli odločitev, da se je občina Litija odločila, da spomin na umetnika, ki je znal v sebi obdržati del otroka in s tem darom osrečevati ljubitelje lutk in gledališča, ohrani s postavitvijo do prsnega kipa. Prosim našega župana, gospoda Francija Rokavca, da nam spregovori. Lep dober večer, spoštovani vsi zbrani, meščanke, meščani. Seveda prav prisrčen pozdrav hčerki gospe Maruši in pa seveda vnukini gospe Maji za soprogom in pa vsem, ki ste se danes zbrali v tem parku, ki je v neposredni bližini rojstne hiše našega legendarnega Naceta Simončiča. Občinski praznik letos praznujemo 11. in skoraj da že tolikokrat se spominjamo v občinskem prazniku tudi našega Naceta Simončiča. Res moram izkoristiti to priložnost in se zahvaliti tako civilni iniciativi, mestni skupnosti, knjižnici Litija, Zavodu za kulturo, mladino in šport, da so prepoznali ta zelo izjemen fenomen in pomen za našo Litijo, ki ga je ustvarjal umetnik Nace Simončič. In predlagali umestitev Tačkovega festivala v okvir našega občinskega praznika in skoraj da si ne morem predstavljati prireditev v občinskem prazniku brez Tačkovega festivala. Tako da res vsem skupaj, ki delate na tem projektu že mnoga leta, iskrena hvala. Seveda pa je letos tudi 100 let, oziroma smo na predvečer 100. obletnice našega res izjemnega Litijana. Jaz sem moral reči, da ko sem bil še mulc, ne mejhan, se spomnim, kako smo poslušali z odprtimi ustami, takrat še pred radijskimi sprejemniki našega Naceta. Seveda potem tudi gledali kasneje pred televizori.
in njegovo umetnijo. In res drži to, kar je sporočil. Kdor je v srcu mlad, je vedno bogat in zna deliti to ljubezen. In najlažje jo je znov nace deliti najmlajšim, ker so jo tudi najbolj spoštovali in tudi najbolje sprejeli. Zato je ta skromna odolžitev, ki je zagotovo obveza ob njegovi 100. obletnici, nuja, ki smo jo res morali storiti, da bomo tudi ne samo naši občinski javnosti, tudi širši, še dodatno predstavili pomen, predvsem pa vlogo, ki je imel na področju umetnosti Nace Simončič. Želim, da bi ta doprsni kip predvsem prispeval k temu, da se naša znamenita ulica, sicer se ne imenuje glavni trg, se imenuje Valvazorjev trg in se zaključuje tukaj pred mestnim muzejem, res odseval tisto izjemno bogatstvo, ki ga Litija ima in ga seveda naj prenaša tudi v prihodnje. Srečno! Vsako leto nam spominsko prireditev, posvečeno Nacetu Simončiču, pomagajo polepšati pevke, članice učiteljskega pevskega zbora Kut Litus, svojim zborovodjem Igorjem Bojermanom. Mihelčičeva Roža na vrtu se nas je dotaknila ob pričetku te slovesnosti. Pridale pa bodo še skladbo Orlanda di Piace, ki ga je navdihnila ljudska pesem iz okolice Veneta in Furlanije. Govori o lepi Marici, tako lepi, da ji je vredno peti serenade. In kdo ve, morda kdaj tudi postaviti kip. Lepa mamarica, lepa ti si ti, obojga šel na rušče, filo čuti ti. Lepa mamarica, lepa ti si ti, obojga šel na rušče, filo čuti ti. Lipa mamarica, lipa ti si ti, ko pojdeš v narušče, filo čom ti pri. Lipa mamarica, lipa ti si ti, ko pojdeš v narušče, filo čom ti pri. Lipa, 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 ti si, lipa, ti si ti, ti si ti, ti si ti, ti si ti, ti si ti. Lipa mamarica, lipa ti si ti, lipa mamarica, lipa ti si ti, ko pojdeš v narušče, filo čom ti pri. Lipa mamarica, lipa ti si ti, ko pojdeš v narušče, rušče, rušče, bom, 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 za. Izdelavo in ulivanje kipa Naceta Simončiča je omogočila občina Litija. Delo so zaupali akademskemu kiparju Anžetu Jurkošku, ki je danes tudi z nami. In tako se je Anže pričel zbliževati z Nacetom Simončičem. Soočil se je s posebnim izzivom. Bo lahko to neponovljivo in preprosto očarljivost, ki je spremljala Naceta, ujel v svojo skulpturo? Kiparju so takšni izzivi kot soživljenja in bistvo ustvarjanja. In o ustvarjalnosti Anžeta Jurkoška, pa tudi o Nacetu Simončiču, nam bo zdaj spregovoril naš cenjeni gost, umetnostni zgodovinar in likovni kritik, gospod Iztok Premrov. Spoštovani gostje, dragi prijatelji, ljubitelji umetnosti takšne in drugačne. Morda bi začel to moje razmišljanje z nečem drugačnim, kot ste tukaj začeli, seveda se bomo dotaknili tudi slavne osebnosti vašega kraja. Letošnje leto so namreč v Evropi razglasili za Evropsko leto kulturne dediščine. In z njim hočejo posebej podariti vse vrednote, ki nam jih daje oziroma prinaša kulturna dediščina. To je zelo širok in kompleksen pojem, ki obsega seveda tudi skrb za ohranjanje spomina na preteklost kulturnega življenja in dogajanja. Poglejte,
Že v antiki so izoblikovali pregovor, zgodovina je naša učiteljica. Nekje sem prebral misel, da je narod brez preteklosti kot človek brez spomina. In vse to nam jasno govori o kulturni dediščini kot vrednoti sedanjosti. Razvoj jezika, miselnosti, umetnosti in kulture v najširšem pomenu je pomembna osnova za vse, kar počenjamo v sedanjosti. Eden izmed najsplošnejših pojmov kulturne dediščine so tudi spomeniki, od arhitekturnih do kiparskih. Od nekdaj je znan pojem javni spomeniki ali kiparska dela na prostem. Med te prištevamo tudi spominska kiparska obeležja, ki nas spominjajo na pomembne ljudi iz preteklosti. Še nekje do 18. stoletja so bili taki javni spomeniki seveda posvečeni samo visokim osebnostim, vladarjem, cesarjem, kraljem, velikim vojskovodjem. Šele proti koncu 19. stoletja pa potem pridejo na vrsto tudi spomeniki pomembnim umetniškim osebnostim. Zelo sem vesel, da je mesto Litija v tem pomembnem letu spet bogatejša za javni kulturni spomenik, ki nas bo odslej na tem mestu spominjal na izjemnega gledališkega ustvarjalca in enega naših največjih lutkarjev oziroma lutkovnih režiserjev. Za to priložnost, ko praznujemo stoletnico njegovega rojstva in za to javno mesto, ga je ustvaril, kot smo slišali, akademski kipar Anže Jurkovšek. Anže je bil rojen 83. leta v Ljubljani, 2009. pa je diplomiral na Akademiji za likovno umetnost in oblikovanje pri profesorju Alenu Ožboltu. Kiparski svet Anžeta Jurkovška je prepreden z raziskavami najrazličnejših polnoplastičnih oblik, katerih razvoj kipar stopnjuje od realistično zasnovanih človeških in živalskih likov do povsem abstraktnih tem in oblik. Njegov koncept snovanja temelji na odkrivanju izredno dinamičnih oblik, ki jim v končni fazi podobo da še barva. Gotovo so ta njegova intenzivna raziskovanja posledica dejstva, da se mora kot kipar pač iz manjše generacije nenehno dokazovati v svojem kulturnem okolju in krati odkriti samo svojo pot, po kateri bo izpolnil svoje kiparske ambicije. Že takoj po upravljenem študiju na Akademiji je Jurkovšek vse svoje potenciale usmeril v eksperimentiranje, s katerim bi se dokopal do sodobno učinkujočega kiparskega jezika in v iskanje ustreznega, predvsem njemu, lažje dostopnega materiala. Po drugi strani pa mu je nadaljevanje izkušenj, ki jih je dobil med študijem kiparstva na Likovni akademiji, še naprej ponujalo vse možnosti za realistično snovanje in za ustaljene ter klasično preverjene motive človeških in živalskih figur, ki jih je s pridom uresničil pri vrsti javnih spomenikov. Ena izmed pomembnih značilnosti njegove kiparske govorice je na eni strani močno nagnjenje k izpiljenim in dovršenim oblikam, na drugi strani pa k izraziti izpovednosti. V novejšem času je Anže uspešno izpeljal nekaj javnih naročil v obliki portretnih doprsij ali portretnih glav. Najprej tri v Dolu pri Ljubljani, kasneje na počelju Farbarjevega turna, to sta tisti dve znani spomeniški plastiki, portretna glava slikarke Mire Pregl in lani smo bili na odprtju kipa oziroma spomenika skladatelju Petru Jerebu. Tako je Simončičev kip že tretje njegovo javno delo v tem vašem mestu. In vsi tri ekipi so ustvarjeni v duhu realističnega kiparstva, odlikujejo jih razpoznavne in kiparsko izpiljene portretne značilnosti ter domiselna umestitev v urbano oziroma v tukajšnjo parkovno okolje. Zdaj pa še nekaj besed, naprošen sem bil, da nekaj povem tudi o znamenitem Simončiču. Ko sem prebiral njegov življenjepis, se mi je zdelo nenavadno, da ga je praktično metalo sem in tja, tako kot v njegovi umetnosti. Seveda je znal na izjemno duhovit način premagovati vse ovire v življenju na njegovi karierni poti. Poglejte, po končani šoli in po nekaj letniki gimnazije v Ljubljani
po končani osnovni šoli, je na obrtni šoli skoraj že postal mizar. No, vojna mu je preprečila to zadevo, kajti takrat so ga upoklicali kot mnoge fante tukaj, namreč igral je v orkestru bobnarja in te bobnarje so hoteli okupatorji na hitro vključiti svojo vojsko, je pobegnil in se pridružil partizanom. Zanimivo pa je spet, da je pravzaprav v partizanskem času kot mnogi drugi našel svoj poklic. In kje? Tukaj, čez te hribe, v Beli krajini, ki je bila po italijanski okupaciji osvobojeno ozemlje. In zamisliti si danes, da je sredi vojne vihre prav v Črnomlju, ker je tudi on deloval, bilo ustanovljeno Slovensko narodno gledališče. Pravi, Slovenci sredi vojne vihre dobimo pravzaprav prvo tako nacionalno institucijo, ki je potem delovala oziroma deluje še danes. Nace je bil seveda priročen, najprej je plesal, potem je pel, nato pa je postal v Črnomlju igralec in odigral je nekaj vlog. Filip Kubatović Kran, mislim, da je bil tisti, ki je bil ustanovitelj, eden izmed ustanoviteljev gledališča. In te vloge, ki jih je odigral, so bile pa seveda različne, od Raztrgancev, Mateja Bora, pa do Molierovih likov. In seveda ta karierni zasuk v smeri igralstva, umetnosti je seveda nadaljeval takoj po končani vojni, študiral na Akademiji za gledališče v Ljubljani in potem nekaj let igral v drami SNG v Ljubljani. No, seveda je bilo pa spet presodno srečanje z Jožetom Pengovom, ki ga navduši za lutkarsko umetnost. In tako je seveda nastala tista znamenita predstava, ko je odigral Kuška Postruška v predstavi Frana Miličinskega Žogica Marogica. No, takrat naprej je pravzaprav bil lutkar, ki je pravzaprav poleg človeških likov najbolj zanimivo, na najbolj prepričljiv način interpretiral naše dobre prijatelje Kuške. Seveda je najraje delal z ročnimi lutkami, tam se je najbolj znašel in pravzaprav mu je to nekako dalo, vlivalo to samozavest igralsko, ker takrat je res človek sam sabo, svojim likom, z likom, ki ga predstavlja in to mu je šlo neskončno dobro do rok. In seveda je tudi potem začel sam pisati, bil je potem član tega lutkovnega gledališča ljubljanskega in ko je tam režiral recimo Sapra Miško, znane Svetlane Makarovič, si lahko predstavljamo, 700-krat so to predstavo ponovili. Kakšni uspehi za to, 700-krat za ta majhen kulturni prostor. No, seveda ne moremo kasneje mimo vseh tistih njegovih likov, Kljukčevih dogodivščin, kajti, poglejte, slovenska televizija nacionalna se je nekako začela eksperimentalno delovati leta 57, 58, tako da oni tudi letos, televizija tudi letos praznuje 60-letnico, je pa začela redno oddajati. In Nace se je že leta 63 znašel na televiziji in postal vodju in je postal vodja lutkovnega oddelka. In poleg vseh tistih znamenitih vlog in stvari, ki jih je režiral, pripravil, je seveda najbolj vsem znana Radovedni taček. To sta pripravila skupaj, scenaristka bila Vilina Umek, njegov partner je bil pa Marko Okorn, tudi akademsko izobraženi, mlajši igralec in tudi ona dva sta naredila več kot 200 različnih predstav. To se pravi, da je imel Nace izjemen dar, ne samo za upodabljanje, za pisanje, za režiranje. Skratka, bil je, kot bi rekli Nemci, Mädchen für alles lutkarstva, ampak v najbolj žlahtnem pomenu besede. On je znal iz najmanjšega lika narediti veliko osebo. Seveda je za to svoje delo dobil številna pomembna priznanja in nagrade, naj navedem samo teta glavne, nagrado Prešernovega sklada, Župančičevo nagrado, plaketo mesta Ljubljane pa seveda po mojem je bil zelo ponosen na priznanje Zveze dramskih umetnikov Slovenije, to je tista stanovska nagrada, ki se vsak doželi za življenjsko delo. In leta 1996 sta Nace Simončič in Marko Korn prijela Viktorja za najboljšo televizijsko zabavno in razvedrilno oddajo.
No, zdaj bi se pa rad spet vrnil nazaj k kulturni dediščini, da napletem še eno anekdoto, želeli so, da nekaj zabavnega še povem. Anekdota gre pa takole, oziroma najprej moram razložiti. Med pojmi kulturne dediščine je v novejšem času posebej zanimiva nesnovna kulturna dediščina. Na to so se zdaj vrgli številni poznavalci, raziskovalci. To je tista dediščina, ki ni nikjer zapisana, ki je šla iz roda v rod preko ustnega izročila. In tako ustno izročilo je seveda rodilo tudi mite, velika dela in tako naprej. In ustno izročilo pa večinoma, vem, saj pri nas moški dobimo pri naših frizerkah. In zamislite si podatek, sem bil pred časom, ko so naredili, kar se je dalo, se ne vem, če se je veliko dalo narediti, ampak moja frizerka, ki se piše gospa Fortuna, so se pogovarjali in se rekel, ja, prihodnji četrtek bom pa v Litiji sodeloval pri otvoritvi kipa gospoda Naceta Simončiča. Joj, je rekla, kaj veste, to je bil pa tudi moja stranka, pa kako prijazen gospod, pa kako duhovit gospod, pa kako je znal lepo propovedovati. Ona je rekla, preprosto je bil čaroben. In jaz mislim, da bi s to besedo, da je bil res čaroben, če je še frizerka rekla, da to potem drži. Ampak pazite na delovanje. Potem pa je rekla, ampak vi pa ne veste, kako sem se jaz namatrala s temi njegovimi lasmi, ker so štrleli v vse smeri in jaz sem se celo uro matrala, da sem to nekako vred spravila. Ampak on je bil pa čaroben. Kiparju je bila v podporo in usmeritev gospa Maruša Cerar, Nacetova hči. Kiparski atelje je v času nastajanja kipa večkrat obiskala in tako spremljala oživljanje gline v dejanske poteze svojega očeta. Leona je nekako z gotovostjo lahko potrdila, kje se je zarezala guba v Nacetovem muzanju, kako so se privihali kotički ust ob nasmehu, kako so objele sogovornika Nacetove oči. Pomagala je z nasveti, pa tudi s paličico v rokah in z glajenjem gline. Gospa Maruša, ko smo se spoznali ob 10. obletnici smrti vašega očeta, ste nam nekako zaupali, da skrbimo za ohranjanje spomina nanj. Ne le litijske kulturne ustanove, vsa Litija ga danes z veseljem sprejema nazaj domov. In prosim vas, da nam odkrijete kip. Pesmico zapet, zato je pravšnji moj.